Ti veš, od kje je stavek Novštih Kljav Neguncev? To je rekel Sance Bučar, prvi predsednik parlamenta. Kdaj? Ustanovna seja parlamenta. Ne. Mislim, da ja. Ne. Kako ne, zdaj sem bil tam. To je bilo takrat, ko je Vitomir Gros prinesel banane v parlament. Banane je prinesel v parlament takrat, ko je Marko Voljč natanko 20 let nazaj kandidiral za mandatarja. Točno. Se pravi, imamo situacijo, ki je repriza ene situacije pred 20 leti. In sicer predsednik republike je danes objavil, da razmišlja, da bi Marka Voljča predlagal za mandatarja. Zdaj, cela zgodba je precej nenavadna, ne? Namreč predsednik republike se je na tiskovni konferenci oglasil v trenutku, ko se ponavadi tiskovnih konferenc ne sklicuje. Ne? Predsednik republike se oglasi takrat, ko reče, evo, imam rešitev, tole je, zdaj bom podpisal, pošiljamo v parlament. Ne? Očitno je pri teh manevrih iskanja mandatarja prišlo do problema in je ime potencialnega mandatarskega kandidata gospoda Marka Voljča v javnosti zaokrožilo še preden je bil teren, kot se reče, v zadostni meri pripravljen in zaradi tega je predsednik republike, da bi minimiziral škodo, ki v takih nepredvidenih situacijah nastane, sklical tiskovno konferenco in širši javnosti povedal, da se o tem dejansko pogovarja. Je pa tako, da ta manever dodatno zapleta slovensko politično situacijo in mi dve smo tle zato, da pojasniva, kje smo. Kje smo? Smo v bistvu v nadaljevanju nenavadnosti in presenečen, če smo čisto natančni. To, kar se je danes zgodil, je bilo zelo, zelo nepredvidljivo, tako kot popolnoma vse do zdaj. Je pa hkrati eno dobro pojasnilo, da predsednik države več kot očitno hoče zaobideti to neprijetnost, da bi predlagal Janeza Janšo kot drugega mandatarja. O tem skoraj da ne more biti dvoma. In najava tega manevra en teden pred tem, ko ima formalno pač dolžnost, da to stori, oziroma dolžnost, če jo izbere, ker v ustavi piše, lahko predlaga in on očitno hoče predlagati, nakazuje na to, da spet poskuša, vsaj tako vidim, sešiti levo koalicijo in nagovoriti Viranta k ideji nečesa umestnega, med tehnično vlado in med politično regirungo, če tako rečem, plus ugoditi še enemu zelo pomembnemu parametru, ki je bil zdaj izrečen večkrat, izrekel ga je pa gospod Janez Šušteršič, namreč o tem ne more biti dvoma, da se Ljubljansko banko prodaja. Ne? Uh-huh. Tukaj imamo človeka, ki je v bistvu predstavnik solastnika Ljubljanske banke in to tistega partnerja, ki se stalno poteguje za ta delež, prvič in drugič, nekoga, ki je bil sam predsednik Ljubljanske banke. Skratka, rokavico, ki jo je zdaj predsednik Tirk vrgu je resnično, kako ne rečem, zelo usnjena. Ne? Zelo usnjena. Ne? Zdaj, bi nadaljeval, kjer si ti končal. Ne? Ti omenjaš mednarodni kontekst, pa jaz bi ga pa razširil. Dobro, smo rekli v uvodu, ne, da gospod Marko Voljč je 20 let nazaj že kandidiral kot nekdo, ki je v tistem času leta 92 skušal s konstruktivno nezaupnico zamenjati Lojzeta Peterleta. Ne? Potem je imel za sabo neko bančno kariero, predtem je bil v Svetovni banki. Po Ljubljanski banki je delal v vodstvu belgijske hiše KBC. Tist, kar je pa pomembno, je pa, da gre za osebo z bogatimi mednarodnimi izkušnjami. Ne? Zdaj, teh bogatih mednarodnih izkušenj Janković zagotovo nima. Janša se skuša sicer v javnosti predstaviti kot nekdo, ki nekaj mednarodnih izkušenj ima. Za Voljča pa lahko tako rečemo. Ne? Je izjemno dolg časa delal v Svetovni banki, se je tam nabral zelo dobre izkušnje zlasti Latinske Ameriki. Zdaj, zadnja leta dela sicer za Zahodno banko, ki pa vendar v njenem imenu vodi operacije v Vzhodni Evropi.
On je pa še tretji element, ki je pa bistven. Ne? On je član neke organizacije, ki se imenuje Trilateralna komisija. Že kar nekaj časa. Trilateralna komisija je pa inštitucija, ki so pred desetletji ustanovili člani Rockefellerjevega klana, pravi bankiri njujorški, in so skušali zbrati tri sorte ljudi, ne? Se pravi gospodarstvenike, politike pa akademike in ob tej triadi so dodali še eno triado, ne? Se pravi združiti ljudi z Amerike, ameriškega kontinenta, stare celine pa japonske. Upam, da ne namiguješ na teorijo zarote, ampak se mi zdi, da je zdaj, da bo zelo težko obraniti tezo, da tukaj ne gre za nekakšno ozadje, še posebej, če to prevežemo na čas Demosa, ko je takrat prišlo do zelo aktivnega angažmaja, da bi se poiskalo neko tretjo osebo, se ta situacija zdaj ponavlja. In vsaj iz te tako imenovane pomladne strani bo nemogoče zadržati teze o zadju in tudi težko obraniti, ker te podobnosti, te analogije so res očitne, so res, tudi če ni v zadji, jih je zelo težko na nek način, vsaj v grobih obrizih videti. Ne. Bomo videli, kako se bo ta stvar razvijala, ampak na vsak način se lahko izkaže, tako kot če pro tebe razumem, da so vzadje lahko celo z druge strani, naš zadnje, če prav razumem, je ta Rockefellerjeva skupina v bistvu... Ma je zanimiva, ne? Je zanimiva, je tudi pri sanaciji Mariborske škofije, če prav razumem, so delovala. Ne, ti so pa Rothschildi. A, to so pa Rothschildi. Ne, a je zanimiva zaradi tega, ne, ker recimo tej isti organizaciji je Mario Monti, ne? Ne, pa se zdaj, mislim, da znatni... Pa smo spet tam. Slovenski. Ali so tuje oči uprte v malo Slovenijo in ali poskušajo... Ali so, ne? To je zdaj... Ma nisem. Ne, potem povedal, zakaj ne. Ja, mogoče bo mogla do naslednje srede počakati, da bo skrat kakšno novo presenečenje. Kdo bi vedel? Ne? Ja, govoril z eno tiskovno agencijo, ne, sem jim to sporočil, ne, da je Marko Voljč napol kandidat za mandatarja. Ja. Ne, rekla, dej, ne. Ko bo zares mandatar, ko bo zares kandidat, pa še enkrat poklič. Ne. Torej do naslednje srede. Sreda, sobota. Sobota čez 10 dni. A sobota čez 10 dni je rok? Glasujemo. Glasujemo.